Na območju ZDA, sprehajališču tornadov, na leto nastane 1000 tornadov, saj so pogoji za njihov nastanek tu idealni. To področje je namreč ravninsko, lega skalnega gorovja pa omogoča srečanje hladnega in suhega zraka z severa z vlažnim in toplim z juga. V Sloveniji takih pogojev ni, saj imamo hribe in doline ter Alpe, ki hladen zrak iz severa ustavijo, da se ne more srečati s toplim z juga. Tako so možnosti za nastanek tornada pri nas zelo majhne, a kljub temu v Sloveniji nastane približno en tornado na leto, ki pa je šibek in traja le kakšno minuto. Tako kot v Kozini leta 2011. Tornado je zelo težko napovedati, saj je njegov nastanek in razvoj odvisen od številnih nepredvidljivih dejavnikov, na primer od smeri vetra. Ponedeljkov tornado v ZDA so tako napovedali le 16 minut prej, tako so imeli prebivalci zelo malo časa, da so odšli na varno v kleti.